konkretno rok za onkologijo. Prva faza je, se pravi, nadgradnja obstoječega objekta iz leta 2009, je, bom rekel, v terminskem planu. To pomeni, zaključevanje tega objekta pričakujemo spomladi leta 2025. Druga faza, ki nam je bila seveda ovirana, moram pa tudi povedati, da ni vedno vse v naših rokah, je pa dejstvo, da vedno je naročnik tisti, ki na koncu v bistvu mora nekako zadevo pokreniti, je linearno podaljšanje, to pomeni, jaz bom rekel, tudi intenzivno vodim sestanke z izvajalcem, neka časovnica linearnega podaljšanja je 30.9.26 in pa v bistvu pripravljamo tudi ukrepe, na osnovi katerih bomo prav gotovo skušali doseči nek konsens, dodatek, ki je smiseln, zato da bomo do te pridobitve tudi čim prej prišli in to izgubo časa tudi nekje nadoknadili. Glede infekcijske klinike, kot je ministrica povedala, zunanja revizija je bila narejena. V bistvu ugotavljamo, da je projekt za izvedbo del dost kvaliteten, kar se tiče funkcionalne zasnove samega objekta. Nimamo več teh problemov, je v bistvu tudi narejen tako, da zelo ščiti tudi zaposlene, kar se tiče njihove varnosti, kar je v bistvu zelo pohvalno. Moram tudi povedati, da projekt za izvedbo del je kasnil pri projektantu 3 mesece, zato je tudi, bom rekel, mogoče malo nek zamik. V ponedeljek ob 8. uri 8.15 se dobimo, bom rekel, z predstojnico infekcijske klinike, kjer bomo te izsledke, ki so bili, bom rekel, kot zunanja revizija, nek rezultat predebatirali, ali so tudi, bom rekel, za medicinsko stroko sprejemljivi. Takoj naslednji dan imam, bom rekel, sestanek s projektantom, skušamo te stvari spraviti v projekt za izvedbo del in takoj, bom rekel, gremo z razpisno dokumentacijo za javno naročilo, namreč sklep o začetku postopka je bil že zdavne nazaj izdan, glede na to, da smo lovili rok, ki smo ga zamudili za pripravo projektantova projekta za izvedbo del. Kar se tiče obsevalnikov, moram povedati, da imamo v bistvu dve zadevi, to pomeni, to je zamenjava že obstoječih doniranih obsevalnikov, in pa, bom rekel, novih obsevalnikov, ki pripadajo širitvi, se pravi projektu širitve onkologije v Mariboru. To pomeni, zdaj smo dosegli danes, bom rekel, tist nek dogovor, kako bomo se tega lotili. Vemo, da je ta tehnološka zamenjava dokaj zapletena. Pogovorili smo se z gospod Petrunovo, tudi z njo se dobimo v naslednjem tednu tudi zaradi opreme na onkologiji. Časovnica je v bistvu takšna, da vladno gradivo je v pripravi, gre v usklajevanje k resorjem, ker seveda neki postopki zmeraj obstajajo za to, da lahko neke zadeve sprovedemo. Kaj bi rad povedal, sredstva so zagotovljena. Vse, kar, bom rekel, še moramo postoriti, je to, da v bistvu uspešno pripravimo razpisno dokumentacijo in nekako pridemo do tega prvega obsevalnika v najkrajšem času. Gospod Petrunova me je danes tudi podučila, da se ti obsevalniki morajo naprej naročiti, to pomeni, niso še, bom rekel, izdelani, kar pomeni, da bo ta časovnica nekje razvlečena. Če pa mislim, da smo se pogovarjali, da bo to nekje v sredini leta 2025, bi bilo to izvedljivo, da bi bil prvi obsevalnik tule. Če gre razpis, čim zdaj ven.